Živjo. Z menoj je zelo zresoniralo, kar je Klemen povedal, kako smo lahko tudi odvisni od tega nekega doživetja med meditacijo. Pa me zgolj zanima eno vprašanje, kako se ne navezati na ta občutek, ker se mi zdi, da je za nekoga iz vzhoda bistveno lažje, ki že od otroštva je opet v te prakse, za nas, ki pa smo se s tem mogoče srečali malo pozneje in doživimo neke take posebne trenutke, mogoče enkrat na dan v tisti eni uri in želimo to prenašati tudi v vsakodnevno prakso, smo potem zelo navezani, ker to nekako mine. Pa me zgolj zanima, kako se ne navezati do tega, pa nekako pustiti to tam in kako s tem dobro operirati, pa tudi za Mino, kako v nekih psihadeličnih izkušnjah, kako to potem prenesti dobro, zdravo, ko to mine v življenje. Hvala. To je ta integracija, o kateri to govorimo, ne? Da v bistvu te izkušnje, ki jih doživiš v spremenjenih stanjih, ne si bo to med meditacijo ali pa psihedeliki ali pa čemarkoli, v bistvu največ pomagajo tako, da jih znaš potem to vsakdanje življenje prenesti, ker konc konca tukaj živimo, pač tle živimo večino časa, ne. Tako da ja, jaz mislim, da se je na to treba osredotočiti, ne? Da je tist nek vir, neka informacija, kako lahko je in da je tist potem tista izkušnja, ki jo imaš ali med meditacijo ali med psihedelikom, da ti pomaga v bistvu živeti tukaj, v te realnosti. Zdaj, navezati se na njo ni nič narobe, a ne? Se to je, te pozitivne izkušnje ali pa lepe izkušnje so lahko zelo močen vir za nas, da lahko pol tudi tukaj živimo. Problem je v tem, če začneš potem bežati tja preveč, ne? Če je tist fokus tvojega življenja. Mislim, lahko tudi ni problem, če si ok s tem, je lahko tudi to v redu, ampak glede na to, da to sprašuješ, očitno nisi ok s tem. Se pravi, je treba sam prenesti tisto izkušnjo iz tem. Vprašati se, kako mi lahko ta izkušnja, ki jo tam doživim, pomaga tukaj, v vsakdanjem življenju. Pa pač to prenesti. Ma še kdo odvajal kakšno misel na to temo? Mogoče samo še, bi rekel ti, Urban Zvezdica, ne, oziroma Upomba po črto, ker se zopet navezuje na to mojo konkretno izkušnjo, bolečo izkušnjo, ampak se mi zdi, da običajno zares duhovni preskok doživimo, ko se nam nekaj slabega zgodi. To je lahko zelo tragično, lahko je to karierni polom, lahko je to zasvojenost, karkoli že. Primer je zanimivo, se je v zadnjih 10 letih vse nekako zmešalo, pa pomešalo in je pomagalo pri tem, ampak tisto, kar sem prej pozabil povedati, je pa to, da ko sem bral kar nekaj zanimivih knjig, recimo spomnim se ene od zadnjih knjig, v bistvu neke vrste autobiografija od doktora Wayna Dyerja, piše, da je zares začel duhovno zoreti šele takrat, ko je začel abstinirati. In je rekel, da se s tem dolgo časa ni mogel sprijazniti, je rekel pa sej, jaz tečem, tam je imel hišo na Havajih, ne, v Aviju in tako je rekel, pa sej to ni nič narobe, da po teku spijam kakšno pivo, ok, je rekel, 3 na koncu, ne, ampak od gurujev, ki ga je imel, mu je rekel, lej, ogromno veš, veliko si naredil in to izkušnjo boš želel tudi tako. In podobno se je začelo tudi pri meni dogajati. Ne. Tako kot pravi Mina, res ti mora pomagati, moraš sam začutiti, da je to to. Ali te boli koleno, ali te boli zadnja plat, ali se nečemu odpoveš, pa te tudi to boli od začetka, seveda vsaka vzdržnost je od začetka težka, ne? Pa potem pa kar naenkrat, se ne vem, kje je tista meja, kar naenkrat pa preraste v neko razodetje, v neko epifanijo, v neko svobodo, no, samo to. Ja, sadež odpade z drevesa, ki je zrel, ne? In če ga prej nasilo, ne, je... Ni tako sladko. Ja, ampak mimo grede se tudi pravzaprav budisti, a ne, odsvetuje oziroma kar prepoveduje alkohol, pa mislim, da tudi v hinduizmu, da ne govorimo o islamu, ni verjetno samo zaradi tega, da ljudje ne bi pili, ne.
To so tisočletja stari napotki, torej nekaj je verjetno na tem. Ne? Mogoče pa obratno, mogoče pa obred tudi v tem, da nečesa ne počneš. Ja. Mogoče samo še na to meditacijo. Meni se to zdi tako sladek problem. Če ti vsak dan uspe doseči eno prijetno meditacijsko stanje, se mi zdi, da to ni tak grozen problem. A ja, jaz sem razumel, enkrat se je zgodilo, zdaj pa konstantno hlastam potem. Aha, jaz sem pa razumel, da vsak dan prideš samo, ampak samo za eno uro, ne pa skozi. Ne ve, no, jaz se spomnim, ko sem prvič na nekem retritu meditacijskem doživel to zlitje, in sem bil seveda potem zelo blažen in potem sem komi čakal na naslednji zenovski sešin in sem poskušal priti tja. In to je bilo zelo travmatično, ker sem potem ne vem koliko let sem samo poskušal najti tisto stanje. In potem se je moje razumevanje meditacije popolnoma spremenilo in moje razumevanje meditacije zdaj je poskušanje spuščati stvari. Ne? In če najdem recimo željo, da bi nekam prišel, poskušam jo opaziti in jo spustiti, ne pa probati tja priti. Ne? Tako da se mi zdi, da mogoče en od predlogov je, da mogoče razmišljiš o novem pogledu na meditacijo, o pogledu, kaj se zgodi, ko je svoboda vseh želja, ne? Vseh teh rutin, ki nas... Mi to raziskujemo, ne? Jaz imam skupino meditacijsko in sem videl, da je... Tako približno ena četrtina mojih kolegov, s katerimi meditiramo, začela meditacijo tako, da so že vedli kam, ker so bili že izkušeni meditatorji in so samo pač imajo bližnjice, kako priti v tisto stanje. Ne? Ampak počasi, ker pač nas zanima, mi ne delamo toliko meditacije, da bi zdaj dosegli ne vem kako stanje, ampak zato, ker nas zanima zavest, smo vsi nekako se zdaj odpovedali temu. Ne? In mislim, da ne vem, da to nisem preveril tega, ampak zdi se mi, da bi se vsi moji kolegi in kolegice strinjali z mano, da je s tem se verjetnost teh nekih zliti in teh visokih stanj povečala, ne, ne pa zmanjšala. Torej, s tem, to spet smo dam na začetku. Ne. S to, ko opaziš neko željo, da je tvoja naloga meditacijska, da jo spustiš, da jo samo opazuješ, no, nič drugega. Če nekaj dovolj dolgo opazuješ, se samo razblini potem. Mm.